Živjo, Tanja. Živa. Prirejamo vikend paket za ženske. Za naše dame. Za ja. naše dame, Tako je. da vse postanemo spremembe vredne. Točno. Imam še eno vprašanje. Pa jaz mislim, da jih imaš več, ampak po moje to bo zdaj četrto vprašanje. Izvoli. Kaj je prvi na svet, da ženska vzame življenje v svoje roke? Ali ga lahko vsaka izmed nas? Absolutno. To prvo, kar bi predlagala, da vzame najprej mojo knjigo v roke Spremembe vredna. In zakaj? Zatega, ker tam notri bo našla izredno veliko praktičnih primerov, kako sem jaz naredila to spremembo, da sem postala spremembe vredna. Druga zadeva, kar je, da se zavedamo, da mi privlačimo v svoje življenje točno takšne ljudi, kot smo sami. In zato sem se odločila, da za ta vikend paket, tiste, katere bodo do 15. avgusta, kupile vikend paket, bodo dobile mojo knjigo zraven. To pomeni, da bodo že prebrali knjigo, pa prišle na to vikend delavnico. Top, hvala lepa.